Velenčani, gre do prvi v labirint. Nace, a si že kdaj imel na glavi takole čelado? Ne. Ne, kaj pa prevezo, pa tudi verjetno ravno ne uporabljaš to ne. Čez oči. Dobro. Mija, ti si pripravljena na navigiranje? Ja. Odlično. Potem pa gremo v labirint. Ok, pet naprej. Kr, levo, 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 levo. Ja, imaš črko. Naprej, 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 naprej. Desno, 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 desno. Desno, še desno. Desno, desno, desno. Pred sabo imaš črko. Ok. Kar naprej, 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 naprej. Naprej, naprej, naprej. Še naprej. Levo imaš črko. Še naprej. Kar naprej, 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 naprej. Pred sabo imaš črko. Ok, obrn se nazaj. Obrn se levo, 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 levo. Desno, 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 desno. Obrn se 180. Ja, desno, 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 desno. Še desno, desno. Ok, super. Pet. Naprej, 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 naprej. Desno, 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 desno. Pred sabo imaš črko. Desno, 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 desno. Desno, desno, desno. Še naprej, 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 naprej. Pred sabo imaš črko. Ok, obrn se 180, 180. Naprej, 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 naprej. Desno, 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 desno. Naprej, pred sabo imaš črko. Obrn se lev, ok, naprej, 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 naprej. Naprej, naprej, pred sabo imaš črko. Ok, naprej, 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 naprej. Iskanje je končano. Našli ste vseh 8 črk! Čestitke, osnovna šola Šalek. Mija, zelo tak miran navigator si, a bi kdaj tudi mene navigirala kam? Ja, lahko. Dobro bi bilo, ker jaz sem ponavadi v kakšni gneči, kjer hitro je tež malo živčen, ampak mislim, da bi me pomirila. Čestitke obema, seveda tudi Nacetu, ki je dobro šibo skozi labirint. Ljubljančani so tudi zdaj spet za svojim pultom, tako da imata obe ekipi pol minute za besedno atletiko. Pol minute. Začnimo. Nekaj sekund ostaja. To zaključite. In konec. Najprej gremo na Štajersko. Bakr ste našli. Osnovno šolo Šalek imate seveda možnost pomoči vaših navijačov. Kurava. Nekaj so rekli tam prav tiho navijači, da vidimo, kaj ste se odločili za koralo. Torej gremo v morje. Dobro, ta beseda je zapisana. Gremo še k rumenim, da vidimo, kaj ste pa vi našli? Vi pa ste našli koalo. To pa smo šli v Avstralijo. Dobro, preverimo, če sta besedi ustrezni. Ja, korala seveda je in tudi koala, tako da so si prislužili osnovna šola Šalek kar 14 točk. Osnovna šola Miška Tranca pa še 5. Če bi šli malo na vrt pogledati, pa bi našli še eno daljšo besedo in sicer kolerava. Tam je bila, ampak je tokrat žal nismo pobrali. Zdaj pa možganski labirint čaka še Marka in Jerneja iz ekipe rumenih. Gremo. Levo, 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 levo. Pod sabo imaš črk, pod desno roko, pod desno roko. Obrn se za 180 stopin. Desno, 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 malo desno, naravnost, naravnost. Pod desno roko imaš črko, pod desno roko. To ja. Zdaj pa naravnost, naravnost, izogam se temu zidu. Naravnost, naravnost, naravnost. Ne, ja, ja, ja. Lep, desno, a pa, ja, desno naprej, naprej, gor po klančini pet. Pa pod levo roko imaš črko. Zdaj se pa obrn za 180, pa pa pet levo. Desno, desno, sorry, desno, desno. Naprej pa pod desno roko imaš črko. Obrn se za 180, pa pa pet naprej, pa desno, desno. Naprej, naprej. To ja, desno, desno, pod desno roko imaš črko. Desno roko, še malo bolj desno. To ja, prav. Zdaj pa naprej pa desno, desno, desno. Pod desno roko imaš črko. Še malo naprej, še malo naprej. To ja, zdaj pa nazaj, nazaj, nazaj. Levo, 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 levo. Ja, tukaj zid naprej, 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 naprej. Tukaj gor na kocki je pod levo roko imaš črko, ja, vidiš? Zdaj se obrn, pa naravnost, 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 naravnost.
desno, malo bolj desno, malo bolj desno. Ne, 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 tukaj, ne, tukaj. Naravnost, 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 naravnost. Levo, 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 levo. Konec iskanja, našli ste 7 črk. Čestitke! In spet je tu 30 sekund za besedo zidanje. Začnimo! Malo konec tudi iskanja besed, še nekaj sekund. In zaključili smo z iskanjem. Najprej gremo k rumenim. Poris. Dobro, ko nekaj porišeš, pa je to poris, ne? Dobro, obrnite se še k vašim navijačem. Kaj je to? Slišal sem pisoar tamle zadej. Ovire. Pa ovire. Da vidimo, kaj se bodo odločili tekmovalci iz osnovne šole Miška Kranjca Ljubljana. Jernej že piše. In zapisal je ovira. Dobro, potencialnih 5 dodatnih točk. Gremo še k vijoličastim. Vi pa ste šli na eno pivo. Ja, seveda. Zakaj pa ne? Preverimo, če imate prav. Ja, rumena beseda je prava, vijoličasta tudi, tako da skupaj 12 točk za rumene in pa 4 za vijoličaste. Dajmo jim malo zapravstvo. Dobro, zelo.